Lep pozdrav tudi z moje strani. Ja, jaz vam bom predstavila priložnosti za mednarodno sodelovanje v programu Erasmus Plus in pa EPALE. Za začetek bom delila prezentacijo. Torej, še enkrat lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Moje ime je Ana Stanovnik-Perčič, prihajam z Centra za Republike Slovenije za mobilnost in evropske programe, izobraževanja in usposabljanja. Smo tudi nacionalna kontaktna točka za platformo EPALE, nacionalna agencija za program Erasmus+. Poleg Erasmusa in EPALE-ja pa skrbimo še za druge pobude oziroma druge stvari, ki omogočajo mednarodno sodelovanje na področju izobraževanja in usposabljanja. Tukaj gre za e-twinning, CEPUS, bilateralne štipendije, Euraxes, Stadi in Slovenija. Danes pa se osredotočamo na Erasmus Plus in na možnosti, ki jih nudi. Zdaj, kaj pa Erasmus Plus sploh je oziroma kaj je njegov cilj? Splošni cilj programa je podpirati splošni in profesionalni razvoj. Še prej pa beseda o tem, na čem temelji. Sam Erasmus Plus podpira prednostne naloge in aktivnosti, ki so zastavljene v strategijah, o katerih smo zdajle v teh dveh dnevih že kar nekajkrat namenili nekaj besed. Evropski izobraževalni prostor, akcijski načrt o digitalnem izobraževanju, program znanj in spretnosti. Vse te strategije smo zbrali v naših strateških dokumentih, ki jih najdete v Cmepiusovi knjižnici. Sam cilj programa pa je podpirati profesionalni, družbeni, izobraževalni in osebni razvoj posameznikov z področja izobraževanja, usposabljanja mladine, športa, široki program v Evropi in širše, s čimer se prispeva k trajnostnemu razvoju, k delovnim mestom, socialni koheziji, krepitvi evropske identitete. In kot tak je program ključni inštrument za izgradnjo evropskega izobraževalnega prostora, ki podpira izvajanje strateškega sodelovanja na področju izobraževanja in usposabljanja. Na tem mestu sem vesela, da lahko povem, da program s svojimi prednostnimi nalogami odgovarja na mnoga vprašanja in tematike, o katerih smo se že pogovarjali v obeh dnevih tega letnega posveta. To so tudi aktualne tematike, ki se nanašajo pravzaprav splošno na današnji čas na vseh področjih. Prednostne naloge programa so tako vključujoči Erasmus, zeleni Erasmus, digitalni Erasmus, spodbuja se aktivno participacijo, so pa tukaj poleg splošnih prednostnih, horizontalnih, torej prednostnih nalog programa, tudi prednostne naloge področja izobraževanja odraslih. Tudi te, kot vidite, se nanašajo oziroma naslavljajo prav vse tiste tematike, ki so aktualne na področju, tiste tematike, o katerih je tekla debata, o katerih ste tudi vi izpostavili kar veliko težav. Zdaj pa gremo naprej na vprašanje, zakaj sploh Erasmus? Zakaj sodelovati? Zakaj poleg toliko rednega dela, ki ga imamo, dati naš čas še v mednarodno sodelovanje in se ukvarjati še s tem. V preteklih letih smo na Cmepiusu v sodelovanju z vami, s strokovnjaki in z drugimi nacionalnimi agencijami in strokovnjaki iz tujine naredili kar nekaj študij, kjer smo preverjali učinek sodelovanja v programu. Nekaj teh študij je naštetih tukajle, na eno je prav posebej povezava, tukajle na tej strani. Ne bom jih posebej predstavljala, ker so bile predmet mojih predstavitev že v preteklih letnih posvetih, ampak navajam pa temeljna sporočila teh izvedenih raziskav, ki so se pokazala. To so tudi prav besede nekaterih sodelujočih v raziskavi. Sodelovanje v mednarodnem projektu pomembno vpliva na profesionalni razvoj izobraževalcev odraslih in sodelovanje v mednarodnem projektu prispeva tako k kakovosti sistema izobraževanja odraslih, kot tudi k profesionalnemu razvoju na sistemski ravni. V naši knjižnici na spletni strani Cmepiusa smo zbrali kar nekaj uporabnih publikacij, med drugim tudi vse prej omenjene raziskave, pa tudi mnoge druge za druga področja izobraževanja in usposabljanja. Tukaj le lahko najdete tudi naš novičnik iz preteklega leta, poimenovali smo ga novičnik 7 let, v katerem smo zbrali vse
podatke preteklega programa. Torej, tukaj lahko najdete vse statistike, koliko je bilo sredstev, koliko je bilo projektov, kakšne so bile tematike, na katere prednostne naloge so odgovarjali projekti. Se pravi, zelo zanimivo branje za tiste, ki bi si to želeli. Upam, da sem vas do zdaj že uspela vsaj malo navdušiti za sodelovanje. Mnogi tukaj zdaj prisotni ste naši že izkušeni pogodbeniki, kot vam rečemo pri nas. Mnogi ste se s svojimi projekti že predstavili na spletni platformi EPALE, v kateri bom malo kasneje več povedala. Bi pa tukaj te predstavitve vseeno omenila, s tem odgovarjam na prav nekaj razprave, ki je bila danes v okrogli mizi, v panelu, ki je potekal prej, da in sicer mislim, da je bil prav gospod Hajdinjak, ki je rekel, dajmo pogledati, kaj sploh delamo, pa tudi ne samo on, tudi drugi, dajmo sploh pogledati, kaj se vse dogaja že med nami. Zelo veliko dobrih projektov je že bilo izvedenih, zelo lepo so tudi vsi predstavljeni na EPALE in vas toplo vabim, da si jih pogledate, kasneje vam bom pokazala tudi spletno stran. Tukaj le pa naj predstavim nekaj novosti v novem programu Erasmus Plus, tako za tiste izkušene, kot za tiste malo manj izkušene. Ves čas smo, nekaj rokov je letos že za nami, nekaj odobrenih rok je tudi, en rok je še pred nami. Nekaj teh novosti smo zdaj že videli v prijavah, v uspešnih prijavah. Veselimo se, da bomo lahko kasneje poročali tudi o uspešni izvedbi. Ampak samo na kratko, to je namreč vse skupaj predmet drugih promocijskih aktivnosti, vseeno pa na kratko naj vas spodbudim. V ključni aktivnosti ena, to je individualna mobilnost, imate možnost organizacije pridobiti akreditacijo. Akreditacija vam zagotovi stalno vsakoletno financiranje vaših mobilnosti. V okviru teh projektov, se pravi ključne aktivnosti ena, z akreditacijo ali brez akreditacije, pa lahko poleg vseh tistih klasičnih mobilnosti, ki jih že poznate, sledenje na delovnem mestu, obiski tečajev, usposabljanj, zdaj, to je novost letošnjega programa, mislim, tega novega programa, lahko na mobilnost pošljete tudi učeče se odrasle. V okviru tega lahko na svojo institucijo povabite zunanje strokovnjake, se pravi strokovnjake iz tujine. Je še nekaj, še več možnosti, seveda, ampak tukaj le izpostavljam zgolj glavne. Pri ključni aktivnosti dve, pri partnerstvih za sodelovanje, ste že prej lahko videli dva tipa projektov, ki ostajate še zdaj, sta se pa kar majčkan prilagodila razmeram. Eno so sodelovalna partnerstva, to so malo večja partnerstva, druga pa so manjša partnerstva, ki omogočajo že tudi sodelovanje zgolj dveh organizacij. To je bilo nekaj, kar ste zelo pogrešali in nekaj, kjer imate zdaj možnost sodelovati, je pa zelo pomembno tukaj tudi poenostavljeno financiranje. Gre za financiranje v obliki pavšalnih sredstev, kar naj bi vam močno olajšalo izvedbo projekta. Ker pa, že prej sem omenila prednostne naloge, dve izmed prednostnih nalog celotnega programa sta tudi seveda vse, kar je zeleno in vključevanje. To zdaj v novem programu Erasmus spodbuja tudi finančnega vidika in namreč lahko v okviru svojih projektov zaprosite za dodatek za zeleno potovanje in pa dve vrsti dodatka za vključevanje tistih, ki se bi sicer zelo težko udeležili aktivnosti v okviru projektov. Torej res velike spodbude za čim večje vključevanje. Žal vam ta hip še ne morem povedati, kdaj bodo roki za naslednje leto. Pred nami je program Erasmus Plus 2022, se pravi razpis za naslednje leto. Pričakujemo, da bomo lahko pričeli s promocijo že konec letošnjega leta. Roki za prijavo predvidoma spomladi, ko bodo točni datumi, vam jih bomo pa sporočili preko vseh kanalov, kjer nas lahko spremljate. Že zdaj bi pa želela opozoriti na dva dogodka, ki jih letos pripravljamo, promocijska dogodka, nekako v smislu od ideje do prijave. En dogodek bo za K1, drugi za K2 in za enega od teh dveh že imamo datum in lokacijo, to je 18. november.
na UPI Žalec, na Ljudski univerzi v Žalcu, tako da toplo vabljeni na ta dogodek. Seveda na vseh kanalih preomenjenih boste dobili tudi vse informacije. Že prej sem omenila, kje lahko poiščete, kje lahko začnete z iskanjem idej, kaj vse je možno, kaj vse je že bilo. In zdaj vas napotim oziroma vas toplo povabim k obisku platforme EPALE. EPALE je spletna platforma za izobraževanje odraslih, ima že preko 100 tisoč članov, to so izobraževalci odraslih in drugi deležniki z cele Evrope, tudi s širom sveta je kar nekaj članov. Za začetek pa, kdo smo EPALE, kdo so ustvarjamo EPALE. SMEPIUS je nacionalna kontaktna točka, to pomeni, da skrbimo za slovenski del spletne strani, ampak ga pa so ustvarjamo skupaj z našim partnerjem v projektu in to je ACS, ki ga moram tukaj res izpostaviti, res zelo tvorno in dobro sodelovanje. Potem pa so tukaj seveda še vsi izobraževalci odraslih iz Slovenije, iz tujine in nekatere mednarodne organizacije z področja. Tukaj lahko si preberete tudi, kaj vam EPALE nudi, koga vse povezuje, to ste vsi ponudniki izobraževanja odraslih, nacionalne ustanove, snovalci politik, nevladne organizacije. V čedalje večji meri se pojavljajo na EPALE knjižnice, muzeji, skratka zelo široka paleta osebja oziroma strokovnjakov, ki so aktivni na tem področju. Glede na to, kdo so vse te organizacije, ki so ustvarjamo EPALE, tudi na evropskem področju, pa si lahko predstavljate, da tudi EPALE odgovarja na aktualna vprašanja z področja in tako na EPALE najdete prispevke, gradiva, vire, tudi na tematike, ki so ponovno aktualne, spretnosti za življenje in delo, digitalna preobrazba, vključujoče družbene spremembe. To so trije fokusi, tako so nekako poimenovani bili na EPALE, pod katerimi lahko najdete še več prispevkov prav na te določene tematike. Veliko je bilo govora o povezovanju, tudi EPALE se povezuje. Na tem mestu moram ponovno omeniti zelo uspešno povezovanje z ACS. Pred kar nekaj časa, mislim, da je bil junija, tako 17. junija, smo skupaj izvedli spletno razpravo. Spletno razpravo EPALE, ki je bila povezana z forumom EPUO in sicer na temo digitalne preobrazbe družbe. Spletno razpravo ste lahko v živo spremljali tako na spletni strani ACS-a, kot tudi na EPALE in je bila zelo dobro obiskana. Na EPALE se lahko povežete tudi z ostalimi člani, lahko si poiščete spletna baza Erasmus Plus projektov, je tukaj na voljo, tukaj lahko pogledate projekte, ki so že bili izvedeni in pa poiščete projektne partnerje za svoje projekte. Na tem mestu pa omenjam tudi zelo dobro povezovanje z nacionalnimi podpornimi službami iz Republik bivše Jugoslavije. Zahodni Balkan se zdaj je eno tako ime, ki smo ga začeli uporabljati. In sicer vas kar na tem mestu povabim na spletno regijsko konferenco Razvijanje digitalnih spretnosti odraslih z namenom večanja dostopnosti do izobraževanja. Spletna konferenca bo potekala bo spletno 22. in 23. november. Na njej pa boste imeli priložnosti izmenjati dobre izkušnje in prakse z izobraževalci odraslih iz Srbije, Bosne in Hercegovine, Hrvaške in Črne gore. Tako da res toplo vabljeni tudi na ta in vse ostale dogodke, ki jih pripravlja EPALE. Za konec pa še gremo na kratko čez novosti, kaj EPALE nudi. Kot je že omenila Zvonka, je bila platforma EPALE v letošnjem letu popolnoma prenovljena in vam zdaj nudi kar veliko možnosti sodelovanja, novih možnosti, ki upam, da bodo toplo sprejete. Lahko si preberete najnovejše novice, najnovejše spletne dnevnike, vire, lahko sodelujete v spletnih razpravah. Ko se pomikate po strani, kliknete na gumb prispevajte, tam najdete možnosti,
ki lahko vi prispevate na določene teme, določene dogodke, lahko morda sodelujete v pobudi zgodbe skupnosti Epale, v novicah. Spodbuda k povezovanju, spodbude te najdete v zaviku Sodelujte. Tukaj najdete prostore za sodelovanje, Erasmus Plus prostor bi tukaj želeli izpostaviti, iskalnik partnerjev, lahko poiščete različne predstavitve organizacij. In pa na voljo je ta hip v malo manjši meri, ampak pričakujemo pa, da že prav kmalo v večji meri tudi različni MOOC-i, različni OER-ji, se pravi učni viri, tudi različni drugi viri, ki seveda zadevajo vsi področje izobraževanja odraslih. Skratka, toplo vabljeni k obisku Epale, nekako vas spodbujamo, da bi Epale postal vaš prvi jutranji klik. Na tem mestu najlepša hvala za vašo pozornost. Še naprej nas spremljajte na vseh kanalih, ki jih tukajle navajam. Ta trenutek najlepša hvala, sem pa tukaj še na voljo za vprašanje, če bi kdo želel karkoli še vprašati.